Najlepša hvala za besedo, Lara. Lepo pozdravljeni še v mojem imenu. Danes smo že dobili vpogled v sistem obravnave ran v Sloveniji, s katerimi se sooča zdravstveno strokovno osebje, kot tudi bolniki oziroma njihovi svojci. Na okrogli mizi pa danes pozdravljam goste, ki bodo predstavili izzive, izkušnje in pa pristope k obravnavi ran. Z menoj so docent dr. Tanja Planinšek-Ručigaj iz Dermatološke klinike Ljubljana, predstojnica klinike, gospa Saša Rojten, diplomirana medicinska sestra, predstavnica patronažne sekcije, dr. Zdenka Tičar iz Ministrstva za zdravje, Tadeja Krišelj iz svetovalne službe UKC Ljubljana, docent dr. Igor Frangaš, predstojnik oddelka za kirurške okužbe UKC Ljubljana ter gospod Andrej Plesničar iz ZZZS. Dobrodošli za okroglo mizo. Jaz bi na začetku začela z enim kratkim posnetkom, ki bo uvod v okroglo mizo, tako da prosim režijo za posnetek. Moja mama je bila kar nekaj časa v bolnici, ker je pač tam ležala in tudi nogo imela zelo slabo prekrvljeno, so se na nogi pojavile nekroze. To je bilo treba potem v bistvu z nekim gelom mehčati, da bi se te hrastnice, ki so se potem posušile, odstranile. Ker se je to pušalo gor kar nekaj dni, je pa prišlo v bistvu do, da je ta rana še bolj nekako se razširila, je prišlo do še večjega vnetja in ta vnetje je bilo grozen, to je bilo nenormalno. Iz tega majhnega delčka se je razširilo na celo peto in dobesedno je šlo do kosti. In to se ni ustavljalo, to je kar pač se širilo in ne glede na oskrbo, ki se je nudila, se pravi, da se je previjalo vsake 2 dni, ne glede na to, dejansko ni bilo nobenega učinka, konstantno se je slabšalo, prišlo je tako daleč, da se je nekako predvidela amputacija, ker je bila pač rana, že se pravi ta zgnito meso je bilo že do kosti. Nikako sem bila tudi jaz primorana sama malo poskrbeti oziroma sama začeti iskati, kaj lahko še naredimo, ker meni se zdi grozen, da se to dogaja in sem pregledala po internetu vse možne stvari, kaj bi bilo lahko še, da pomaga, da ustavlja nekako ali pa da se vsaj nekako začne ustavljati vsaj to. Sem že kar težko verjela, da bi se to lahko sploh nekako popravili. Mislim, takrat je bilo to zame nepredstavljivo. Mislim, da je takih zgodb še veliko, ko ljudje oziroma svojci vzamejo vajeti v svoje roke in iščejo primerne obloge. Dr. Ručigaj in dr. Frangaš, kakšna je v resnici pot osebe s kronično rano skozi sistem? Lahko rečem, da predolga z eno besedo. Predvsem zato, ker je bolnik najprej obravnavan pri splošnem zdravniku, oskrbuje ga patronažna sestra, zdaj bom povedala spet nekaj bogokletnega, vsaj za stran zdravnikov, lahko rečem, trenutno pri nas patronažne sestre v Sloveniji imajo mnogo večje zdravje kot znanje o tem, kako je treba bolnika z rano oskrbeti. Vsekakor pa ta zgodba pove nekaj, kar je predvsem važno o tem, kar sem že govorila skozi predavanje. Ni zdravljenje kroničnih ran zdravljenje samo z oblogami. Treba je postaviti diagnozo in tukaj najverjetneje vzrok za nastanek te rane bil tisti, da je počela takšno, kot je šla, če upoštevamo, da je morda lokalna oskrba bila v redu. Drugače pa bolniki seveda iz ambulante družinskega zdravnika, ki mnogokrat bolnika sploh ne vidi, ampak po priporočilu patronažne sestre, ki pravzaprav več ne ve, kaj ne naredi, pošlje bolnika potem na sekundarni nivo, ker so te ambulante razdeljene, vsaj v kliničnem centru, lažje morda v kakšni manjši bolnišnici, kjer je ena ambulanta za kronično rano, ampak drugače bolnik tava od angiologa do dermatologa, do kirurga, do ne vem kakšnega specialista in seveda potem iz ene ambulante ga ugotovijo, da ni vse v redu, ga pošlje v drugo in že spet bolnik gre v neko čakalno vrsto, ki pa pač vemo, kakšne so glede na zmožnosti našega sistema. Zato smo pravzaprav tudi pri nas, ne samo v manjših bolnišnicah, prepoznali potrebo potem, da je potrebna multidisciplinarna obravnava, zato ker pač klinični center je razdeljen na več klinik in oddelkov in zato se zdaj zdravniki srečujemo enkrat mesečno oziroma 2-krat mesečno, da obravnavamo te bolnike, ki imajo
ki so problematični, pravzaprav bi lahko rekli z več področji in potrebujejo specialista več vrst. Tako da upam, da v prihodnje bomo to še izboljšali, ne samo na ravni naše ustanove, ampak tudi na vse slovenskem, mislim na slovenskem področju. Hvala. Ja. Mislim, ko je dr. Ručigajeva začela, no, se je sama prišla do tega, potem multidisciplinarnost. Jaz sicer delam v praksi na kirurškem oddelku, kjer vidimo pač ogromno teh že zapoznelih posledic neustrezne obravnave, ki se pač končajo, moji kirurgi pač tisto končno fazo ogromno krat izvajajo, to je manjše ali večje amputacije. To je ena stvar. Druga stvar je pa ponovno spet ni samo, kot je že rekla dr. Ručigajeva, ne zdravimo same rane, seveda je treba vzrok ugotoviti in vzročno zdraviti pacienta. Rana je v bistvu, čisto etiološko gledano, pač kako jih delimo, zaplet dostikrat ene osnovne bolezni, kot so pri sladkornih bolnikih, diabetičnih ulkusih, venski ulkusi, arterijski ulkusi. In če ni celostne obravnave v predpogoju, da je seveda težava pravočasno prepoznana, ali pa še pred tem, še pred pojavom enega rane, v bistvu že govorimo o preventivi. Moram pa reči, da kot je rekla dr. Ručigajeva, že poznamo in izvajamo, pa ne verjetno ne samo v kliničnem centru, tudi v ostalih sekundarnih nivojev v bolnicah, vem, kolegi izvajajo zelo sodobne metode, tako da lahko v bistvu marsikaj rešimo. Je pa tega ogromno in ker ni neke sistematične urejenosti in sistematične poti glede tega, seveda rešujemo posameznike, ne pa celostnega problema. Hvala. Gospa Rojtan, kot patronažna sestra ste pogosto pred izzivom pri oskrbi kroničnih ran, predvsem kadar zdravljenje ne napreduje. Kdaj mislite, da je tisti pravi trenutek, ko je treba napotiti bolnika naprej k specialistu? Torej, kje je tista meja, kdaj se odločite za ta korak? Ja, jaz bi mogoče najprej poudarila, da se v patronažnem varstvu srečujemo z vsemi kroničnimi ranami. To pomeni tako z ulkusi, kot z razjedami zaradi pritiska, poškodbami zaradi pritiska in pa seveda tudi z ranami, ki so nastale kot akutne rane in potem zaradi zapletov preidejo v kronične rane. Mi za te naše paciente običajno zvemo, ko nam zdravnik izda delovni nalog, se pravi, zdravnik nas pokliče in pove, da imamo tega in tega pacienta s takšno in takšno rano, ali je ta pacient prišel k zdravniku v ambulanto, pa je zdravnik sam rano ocenil, ali pa je bil pacient odpuščen iz bolnišnice in je se zdravnik na osnovi izvida potem odločil, da izda delovni nalog. Mi začnemo tega pacienta obravnavati, vedno se potrudimo, da pacienta obravnavamo celostno, se pravi ne, da smo osredotočeni res izključno in samo na rano pacienta, ampak v bistvu tudi na komplet zdravstveno stanje pacienta, da smo pozorni tudi na edeme nog, na potrebno sistemsko zdravljenje, pri čemer mi v pomoč nujno potrebujemo zdravnika. Tako kot je dr. Ručigajeva že povedala, res je, da znanje o izbiri sodobnih oblog je pri patronažnih medicinskih sestrah večje kot pri zdravnikih in nam zato običajno zdravniki pri tem tudi puščajo prosto pot izbire, medtem ko vse ostalo, kar pa vključuje zdravljenje kronične rane, se pravi sistemsko zdravljenje, je pa vseeno naloga zdravnika. In ko mi doma opazimo, da
ena rana z uporabo obloge, katero pač moramo uporabljati dlje časa, ker vsaka obloga ima nek namen in ji moramo dati tudi svoj čas, potem poskusimo mogoče enkrat, dvakrat zamenjati in če zadeva ne gre na bolje, vsekakor potem se obrnemo na osebnega zdravnika, ga prosimo za hišni obisk oziroma če je pacient, bom rekla, toliko delno pokreten, da sicer ne zmore rednih prevezov v ambulanti, na občasno kontrolo pa lahko gre v ambulanto, da ta pacient obišče družinskega zdravnika. In potem v dogovoru z družinskim zdravnikom pacient lahko pride do specialista. Je pa velik problem v čakalnih dobah, a ne to, da ena rana doma ne celi in potem dobi ta pacient napotnico in pride na vrsto čez 3-4 mesece, to pa je skoraj nedopustno, ampak nažalost praksa. Hvala. Pogosto opozarjamo, da je preventiva zelo pomembna, saj z njo lahko preprečimo nastanek resnih zapletov, med katere sodi tudi poškodba zaradi pritiska. Danes smo zelo nazorno videli tudi številke gospoda Clarka. Gospa Krišelj, kako bi vi ocenila področje dela preventive v Sloveniji, kakšna je strategija dela na tem področju in kje vidite prostor za izboljšave? En lep dober dan tudi z moje strani, se zahvaljujem za povabilo in za priložnost, da delimo znanja. Zdaj, jaz prihajam iz Univerzitetnega kliničnega centra, delam kot enterostomalna terapevtka v svetovalni službi zdravstvene nege in naša služba v bistvu se med drugim ukvarja tudi s preprečevanjem nastanka poškodb zaradi pritiska na nivoju kliničnega centra. Dobršen del našega dela zajema tudi preventivna dejavnost. Imamo že kar nekaj let v veljavi protokol preprečevanja razjed zaradi pritiska, kjer imamo natančno opredeljene vse aktivnosti zdravstvene nege v smislu preprečevanja razjed zaradi pritiska, torej uporabo različnih razbremenilnih pripomočkov, potem nega kože, preventivne obloge in tudi prehransko stanje in pač vse ostale vidike. Sledimo smernicam Evropskega združenja. Zdaj v slovenskem prostoru pa dejansko opažamo, da so stvari precej nedorečene in v bistvu, da je zelo različna dostopnost do pripomočkov preventivnih in tudi do zagotavljanja neke preventivne dejavnosti. Zelo veliko je recimo v naši hiši konkretno odvisno od tega, od vodstva zdravstvene nege, tako da jaz moram reči, da sem zelo vesela, da vodstvo zdravstvene nege v naši ustanovi je prepoznalo nekako doprinos ali pa stroškovno učinkovitost preventive. Kar se tiče pa ostalih ustanov, je pa težko komentiram, no, opažamo pa sploh iz primarnega nivoja, da imajo pacienti, da smo včasih v stiski, no, ko odpuščamo pacientov domačo oskrbo, ker na primarnem nivoju, kolikor je meni znano, imajo na voljo pač te dinamične nadvložke, nižjega cenovnega ranga, bom rekla, ki jih pri nas v kliničnem centru že preko 10 let ne uporabljamo več sploh, zato ker so v bistvu večinoma narejeni iz zelo trde, rigidne plastike in dejansko namesto, da bi preprečevali nastanek razjed zaradi pritiska, jih včasih tudi celo povzročajo. Tako da dejansko na tem področju mislim, da bo treba še marsikaj narediti, ker v bistvu izhaja pravila zdravstvenega zavarovanja oziroma dostopnost, ki ga je določena z strani zavarovalnice, navaja nekih 5 do 10 diagnoz, in na podlagi teh diagnoz so pacienti upravičeni do boljših blazin, vsi ostali so pa pač prepuščeni na milost in nemilost teh dinamičnih nadvložkov. No. Tako da pred časom sem bila na nekem strokovnem izobraževanju, ki ga organizira Evropsko združenje za preprečevanje razjed zaradi pritiska in sem v pogovoru s patronažno sestro iz Anglije, ona pač prihaja iz tega dela England, če ste prej bili pozorni, ne iz Walesa kot gospod Clark, pač sosedna država. Sem vprašala, kako je pa pri njih glede te dostopnosti. Najprej me je zanimalo, kako ocenjujejo ogroženost za nastanek razjede zaradi pritiska, če imajo oni tudi še vedno medicinske diagnoze, tako kot pri nas. Pa je bila čisto zgrožena, ne rekla, ne, seveda, mi imamo lestvico ogroženosti, poznamo Waterloo,
potem Norton, Braden, zdaj je Prpasti, Nova Skala. Skratka, neka ocena ogroženosti, ker diagnoza sama po sebi, mislim, da se vsi strinjamo, da ne pomeni, da ni edini dejavnik, ki vpliva na ogroženost, da so še številni drugi dejavniki. Skratka, povedala mi je, da pač ona kot patronažna medicinska sestra oceni ogroženost, na podlagi te njene ocene v računalniški program vnese podatke in s tem uredi, da se bolniku na domači naslov dostavi ustrezne pripomočke. Se pravi, niti bolnik, niti svojci nimajo nič s tem, pa seveda gre vse na stroške za zdravstvene zavarovalnice. Tako da jaz upam, da bomo tudi v našem prostoru naredili en korak naprej v to smer, če želimo seveda biti primerljivi z razvitimi državami v naši okolici. Hvala. Gospod Plesničar, če se vrneva na star način financiranja oskrbe ran na primarnem nivoju, koliko sredstev je bilo namenjenih za oskrbo ran in kako je bilo z letom poprej, se pravi, ali ti stroški naraščajo, so enaki ali se znižujejo? Najprej nekaj pojasnil. Andrej Plesničar je moje ime. Tukaj sem na mesto kolega Ceglarja, nastopam pa po načelu Chatham House. Se pravi, nisem delegat ali predstavnik ZZZS-ja, ampak predstavljam zgolj sebe, se pravi nekoga, ki dela v Zavodu za zdravstveno zavarovanje. Sem pa tukaj z velikim veseljem, predvsem zato, ker mi je v torek moja zdravnica sporočila, da imam sladkorno bolezen. In tudi tako, da recimo včerajšnje srečanje in pa današnje srečanje sta pravzaprav skupni in pomenita neko kontinuiteto, meni osebno pa pravzaprav neko opozorilo, kaj me vse čaka še v prihodnjih letih. Torej, tisto, kar bi rad povedal, kar me je gospa Grumerec vprašala, je namreč to, da podatki na ZZZS-ju so izvrstni. Gre pa za administrativne podatke. In tako kot je gospa Bolka lepo povedala, treba je točno vedeti, kaj se sprašuje in kako se sprašuje. Torej, gospa Grumerec je seveda že prej z nami kontaktirala in povedala pravzaprav, kaj bi radi, ne? Ampak v podatkih je recimo kar precej šuma. Recimo, če govorimo o timih patronažne nege, kar naenkrat vidimo, kako je v teh timih tudi veliko tistih, ki se ukvarjajo z oskrbo bolnikov na dializi. Kako to razločiti v naših podatkih, še nismo ugotovili. Ravno tako recimo smo ugotovili, se pravi, teh timov, ki se bolj ali manj ukvarjajo z oskrbo rane, je različno veliko in različno veliko se ukvarjajo na ta način. To seveda gospa odkimava, ampak to se lahko vidi iz naših podatkov, kar ne pomeni, da so naši podatki pravilni in kar ne pomeni, da tisto, kar reče, ni res. Tako da naslednja stvar, ki bi jo povezal s podatki, v zvezi s kar je gospa Grumerec spraševala, je recimo, kaj se dogaja v domovih za ostarele občane oziroma v DVS-ih in kaj to pomeni v zvezi z oskrbo rane. Recimo v DVS-ih je tako, da se vse skupaj to obračunava v materialnih stroških in o tem mi pravzaprav nimamo nekega vpogleda. In je vse skupaj nekako zamešano. Tisto, kar bi pa vam rad povedal, kar mogoče vas utegne razveseliti in kar vi že dobro poznate, je pa to, da bi z dne 22.6. citiral neko uredbo o spremembah in dopolnitvah uredbe o programih storitev OZZ 2023, ki določa, da izvajalci patronažne zdravstvene nege posebej načrtujejo sredstva za sodobne obloge za rane v višini 5.000 evrov na tim letno. Zato zavod v dejavnostih 510.029 patronažna služba in 544.034 nega na domu za beleženje porabljenih sodobnih oblog za rane uvaja novo storitev E0846, sredstva za sodobne obloge kroničnih ran. Jaz osebno imam o tem nekaj rezerv, o tem bi lahko razpravljali, predvsem pa bi vas sporil tukaj, vse tiste med nami, ki smo tukaj, bi spomnil na predavanje gospe predhodnice, ki je veliko govorila o vrednosti, ki pomeni razmerje med izidom in stroški. In kako recimo, če dobro premislimo, kaj to pomeni, pravzaprav pridemo do enega paradoksnega položaja, da pravzaprav največjo vrednost za pacienta ima tisto stanje,
ko teh razjed in ran sploh nima. Ne? In tako da bi morali razmišljati v tej smeri. Druga stvar, ki mi je prišla na misel, je to, kar je povedal gospod Cunningham včeraj. Namreč oni so začeli s tem programom digitalizacije kar sami, na nekakšen gverilski način, niso čakali ne ministrstva, ne NIJZ-ja, ne vem koga. Recimo, zame je bila tista diskusija dr. Štotla včeraj prav pretresljiva, ne. Dobesedno nekako smo ujeti še v neke verige enih starih predstav, ki že zdavnaj ne veljajo več. Po drugi strani je bilo pa tudi pretresljivo po svoje tisto, kar je povedala doktorica Kunstelj Jovanovič, spoštovana strokovna direktorica bolnice Jesenice. Namreč, kako je morala utemeljevati nabavo hiperbarične komore. Če v grobrem primerjamo njen položaj s položajem konzultanta v Veliki Britaniji, namreč tam velja naslednje. Kar si konzultant izmisli, to se tudi naredi. Finančni problemi so stvar direktorja, ne pa njeni. In če recimo pomislite na to, lahko pomislite tudi na razširitev enačbe o vrednosti. Jaz vam predlagam, da se ne ustavite pri Michaelu Porterju, ki ga je gospa obširno citirala, ampak da si poiščete ekspertno mnenje ekspertne komisije pri Evropski komisiji iz leta 2019 o tem, kaj vrednost pomeni. In da se počasi začnemo, kako bi rekel, odvračati od tega ameriškega sistema, ki ga predstavlja Michael Porter, in se začnemo ukvarjati s tistim, kar je predstavljal od leta 2005-2006 naprej Sir Muir Gray iz Velike Britanije. Torej, da izid pomeni korist, pa hkrati tudi, da odštejemo škodo, in da stroški niso stroški, ampak stroški pomenijo porabo virov. Ti viri pa so humani, finančni in pa konec koncev pomenijo tudi recimo izpuste CO2-ja. In humani viri so predvsem definirani s časom, ki ga za različne stvari porabijo pacienti, zdravniki in njihovi svojci. In recimo, če še enkrat zaokrožimo, potem pridemo do tega, da takih izkušenj, ki jih je navajal dr. Štotl in kot jih je navajala doktorica Kunstelj, pri nas sploh ne bi smelo biti. Torej, jaz kot bodoči bolnik s sladkorno boleznijo sem kar malo prestrašen, ampak upam, da razjed ne bom imel. Tako, mislim, da danes se ne bom več oglašal in prosim vas pa, da malo razmislite o tem, kaj pomeni vrednost. Hvala. Dr. Tičar, na Ministrstvu za zdravje strokovnjaki na tem področju pripravljate strategijo oskrbe kroničnih in akutnih ran. Nam lahko poveste kaj več o tem? Najlepša hvala za povabilo. Naj v uvodu najprej razjasnimo, da na ministrstvu pripravljamo strategijo za oskrbo ran, inkontinence in stom. To je pač nek skupni dokument, v katerem želimo postaviti neka strokovna izhodišča, ugotoviti, kakšne so pomanjkljivosti sistema in na podlagi teh ugotovitev postaviti cilje in pa ukrepe za kratkoročno, srednjeročno in dolgoročno ukrepanje. To je tisto izhodišče, ki mu rečemo osnutek dokumenta, ki bo posredovan tudi v javno obravnavo in upam, da bo širša strokovna javnost konstruktivno pristopila, podala tudi konstruktivne pripombe, da začrtamo pravo pot za nadaljnjih, lahko rečemo, dobrih 10 let. Zdaj, kar se tiče samega dokumenta, zelo težko govorimo, kaj je vsebina. Vsekakor je pregled samega zdravstvenega sistema v celoti, da identificiramo tista področja, ki so pomanjkljivo urejena,
Potem, poleg samega sistema, da ugotovimo, kakšno je izobraževanje, raziskovanje, kakšna je podpora s podatki in da dejansko določimo, kaj so prvi prioritetni koraki, na podlagi katerih bomo začeli graditi in vzpostavili boljši sistem. Nikakor ne moremo reči, da naši pacienti dejansko niso, bom rekla, vsi dobro obravnavani, normalno, da so odstopanja. Lahko pa z gotovostjo trdimo, da imamo največji problem v tem trenutku na primarni ravni zdravstvenega sistema, da bo tukaj potreben zelo temeljit razmislek, kakšne korake postaviti in vzpostaviti, da bo ta sistem boljši, delujoči, da bomo na tej primarni ravni predvsem dali poudarek v preventivo, ne samo preventivo pred nastankom, rečemo ran ali karkoli drugega izmed vseh teh področij, pač pa tudi potem, kako preventivno delovati, ko že imamo postavljeno recimo neko diagnozo, ali je to v okviru ran, stom, inkontinence. Skratka, izboljšati življenje in delovati na način, da bodo pacienti z tistim, kar imajo, kvalitetno živeli, da bodo multidisciplinarno obravnavani in da ne bojo, to je pa moj izraz, se opravičujem, paket brez naslova v slovenskem prostoru. To potovanje, ki mu rečemo od specialista do specialista, od posameznika, recimo zdravstvenega delavca do drugega zdravstvenega delavca, vsak s svojimi idejami, vsak s svojimi mogoče tudi napotitvami in tako naprej, potrebujemo nacionalno klinično pot pacienta od primarnega do terciarnega nivoja. Jaz verjamem, da smo si zadali ogromno nalogo, ki mogoče tudi ne bo uresničena v teh letih, upam pa, da bo, ampak če bomo enotni, če se bomo podpirali pri svojih idejah, kjer mogoče tudi kdaj moramo reči, da bi drugačno pot ubrali, vendar pa večina strokovnjakov bo določila, po kakšnih korakih in na kakšen način bomo to vzpostavili. Vsekakor se trudimo, da bo ta dokument čim prej pripravljen. To je osnutek, še enkrat poudarjam, osnutek, ki ga pripravlja ozka skupina strokovnjakov, kajti takega dokumenta v široki skupini ne moreš napisati. To so izhodišča, na katere pa vabljeni vsi, vi, ki ste tukaj in vsi tisti, ki se ukvarjate s temi področji, da prispevate k oblikovanju res kvalitetnega dokumenta. Lahko, da bojo kje tudi kakšne napake, dopuščamo tudi to, ampak morate vedeti, noben dokument ni napisan v superlativih, noben dokument ni izpolnjen v superlativih, ampak jaz vedno rečem, to je prvi dokument, na podlagi katerega bomo potem delali. Tako kot smernice, ki upam, da bodo pregledane vsaj po nekem planu, ki ga ima delovna skupina do konca leta, in seveda bo potem tudi nova verzija objavljena. Hvala. Če nadaljujem še s tem, ali razmišljate tudi o integraciji digitalnih tehnologij oziroma registra za rane? In ali menite, da bi s tem na tem področju lahko izboljšali pregled in spremljanje bolnikov? Zdaj, če povzamem, bom rekla eno terminološko napako, ki jo ponavljamo, o registrih govorimo zelo veliko. Vsi bi želeli imeti registre za vsako diagnozo. To lahko pomeni izredno veliko dela, veliko podatkov
tudi veliko zdravstvenih delavcev, ki se s tem ukvarja. Samo če pogledamo register raka, vemo, da imamo enkraten register na tem področju, da pa na tem registru dela 600 zdravstvenih delavcev. Zdaj, če želimo tak register in če govorimo o registru, potem bom jaz rekla, da ne vem, če smo sposobni registre, tako kot register naj bi bil imeti. Vsekakor pa potrebujemo nabor nekih podatkov oziroma neko podatkovno zbirko na tem področju, osnovnih podatkov, ki bo podprta z ustreznimi, bom rekla, entitetami, ki jih bojo določili strokovnjaki in ki bojo pomagali potem tudi pri razvoju in pa pri samem pregledu za vsako določeno področje. To pa mora biti seveda v današnjem času informacijsko podprto, zato smo se seveda povezali z Direktoratom za informatizacijo, kjer bomo mogoče malo terminološko drugače oblikovali, ne bo register, bo pa neka zbirka podatkov. Tako kot, bom rekla, tudi pri drugih strategijah se nekako teh registrov oziroma terminologije registra izogibamo. Registri so zelo primeren izraz za podatkovne baze, zelo poglobljene podatkovne baze pri izvajalcih, kjer se dejansko iz teh registrov vleče tudi ustrezne podatke za raziskovanje in imajo izredno velike zbirke podatkov. Vemo pa, da je zdravstveni sistem oziroma da so zaposleni v zdravstvenem sistemu tako nasplošno, če pogledamo, v 40% obremenjeni z raznimi administrativnimi obremenitvami, kar pomeni, da v bistvu vsaka dodatna obremenitev na tem področju bi bila zelo slaba za izvajalce zdravstvene dejavnosti. Že tako nam primanjkuje izvajalcev zdravstvene dejavnosti, ne da še dodatno obremenjujemo te ljudi. Iščemo pa že recimo tudi neke informacijske rešitve na tem področju. Hvala lepa. Dr. Ručega in dr. Frangež, kaj bi po vajinem mnenju predstavljal oziroma doprinesel register oziroma zbirka podatkov za oskrbo ran? Delno je bilo že povedano, če mi vemo prvič, koliko imamo takih bolnikov, kakšne rane imajo, lahko sicer delamo raziskave, na podlagi česar lahko spremljamo, ali so naši ukrepi pravilni, se pravi, ali smo na preventivi dovolj dosti naredili, ali pravilno zdravimo, potem koliko denarja potrebujemo za oskrbo teh bolnikov in seveda tudi za diagnostiko, pa ne samo oskrbo, tudi za zdravljenje. Tako da mislim, da pač neka zbirka podatkov vsekako v Sloveniji je potrebna, predvsem bi bilo pa dobrodošlo, da bi lahko podatke vnašali vsi v nek enoten sistem, zato da so te podatke potem primerljivi, ne pa da ima vsaka bolnica svoj sistem ali pa celo, da ima ena bolnica več sistemov, kot se tudi dogaja, kot vemo. In kar nisem povedala na zaključku pri prvem vprašanju, bolnik potem pride do diagnoze v neki ustanovi, potem pa se seveda mora vrniti v svoje primarno okolje. In ta pot se potem nadaljuje in lahko rečem tudi kalvarija tega bolnika se nadaljuje, zato ker potem pa, ko se bolnik vrne v okolje, vsaj do zdaj ni bilo teh sredstev za to, da bi bolnik potem lahko dobil to, kar v resnici za svoje zdravljenje potrebuje, kar pa vpliva na kvaliteto življenja. In mislim, da naš končen cilj mora biti ravno to, kar je bilo v zadnjem predavanju povedano, se pravi, bolnik je tisti oziroma pred zadnjem, bolnik je tisti, okrog katerega se moramo zbrati, za kar moramo stremeti in potem seveda omogočati z danimi sredstvi, ki imamo najboljše za tega bolnika. Hvala. Vse kaj dosti ni za dodatne, v bistvu ste že vse povedali. Sam se globoko strinjam s tem. Niti ne vem, če koliko je pomembno, ko že rekla, kako se imenuje, ampak registrirano bi moralo biti vse. Registracija v prvem nivoju, ampak to je v bistvu nekje pade
na primarni nivo ponavadi in pol pa seveda sledenje. Hvala lepa. Gospod Plesničar, prej ste omenjal nov način financiranja oskrbe ran. Nam lahko zaupate, o kakšnih številkah govorimo in kako bo potekal nadzor nad porabljenimi sredstvi? Kot sem že prej povedal, številke je kar nekaj. Recimo, če grem kar počasi po vrsti, če gremo v to, da recimo leta, pa še malček da razširim tisto, kar ste me prej vprašali, če govorimo o tem, da je bilo leta 2018 748 timov, medtem ko jih ne bi bilo zdaj leta medtem ko jih ne bi bilo leta 2022 že 850, potem takoj vidite, da sigurno prav tako sredstva naraščajo. Zdaj o sredstvih, kot sem vam povedal, že prej, veliko šumov je bilo v naših podatkih in verjetno bomo morali to vprašanje nekoliko bolj zdiferencirati, ampak je pa vsekakor zanimivo in primerno. Zdaj o tem, koliko bo to pomenilo, teh dodatnih 5000 evrov, neka ocena je, da bi to pomenilo dodatnih 1,5 milijona evrov na leto. In upamo, da bomo znotraj tega prišli, čeprav, kot sem rekel, jaz osebno imam v zvezi s tem načinom rezerve. Ko ste pa omenjali že, naprimer, načine financiranja in financiranje samo, jaz bi spet lepo prosim, pomislite, pozornost obrnite na primer iz Jesenic. Namreč, kaj se tam naredi? To mi je razložil gospod koordinator. Oni dejansko, kot kaže, zgleda, se povsem po logiki zdrave pameti usmerjajo v to, da bolnikom zagotavljajo čim boljše izide zdravljenja kroničnih ran. Ne zagotavljajo ogromnega števila storitev, ne zagotavljajo ogromnega števila obiskov, ampak čim boljše izide. Mogoče se tega še nismo ponotranjili, ampak to se dejansko dogaja. Da so pa to dosegli, so pa pravzaprav izvedli integracijo storitev, zato da bi prišli do čim boljših izidov, in sicer integracijo na horizontalni ravni, in sicer s tem, da sodelujejo z patronažno službo, se pravi patronažna služba deluje skupaj z kirurško ambulanto, kar pa pomeni istočasno vertikalno integracijo, se pravi integracijo med primarno in sekundarno ravnijo. Zdaj, tukaj bi pa spet povedal nekaj, kar me je tudi zelo zanimalo, namreč, ko je gospa omenila, kako pravzaprav dostikrat zdravniki patronažnim sestram prepustijo obravnavo, prepoznavo in skrb za odprte rane, se pa človek zamisli, zakaj za vraga potem rabimo sploh naloge. Se pravi, da recimo pooblastila niso bila še porazdeljena oziroma razširjena, pa recimo, da je tle neka rezerva, in pa recimo, če se vrnem na tisto, kar sem prej rekel, in če še posebej pomislite na izkušnjo v Jesenicah, torej tik pred tem smo, oziroma če se bo kdo slučajno spomnil, še enkrat bi rekel, da se splača razmisliti na gverilski način, kako to speljati, da bi se vpeljalo pač neko plačilo posvežnih storitev, da se gleda na izid pacienta, ne glede na to, koliko storitev dobi in od koga, da je važen samo izid. Se pravi, da uvedemo pri nas nek nov način, tako zvani bundled payment način, in da recimo, kot veste, pa integracija storitev, integracija plačil slej ko prej pripelje do prihrankov. Hvala lepa. Prosim. Če govorimo o dodatnih sredstvih, je treba poudariti tudi to, da je različnega materiala za oskrbo rane izredno veliko. Seveda pa moramo materiale dobro poznati, da jih znamo pravilno uporabljati. Gospa Tičar, dr. Ručigaj in dr. Frangaš, pa gospa Krišal, kako je z izobraževanjem in znanjem na tem delu, če lahko na kratko? Kar se tiče samega izobraževanja, imamo dejansko postavljen sistem, pa bi mogoče na tem področju potem, oziroma bi bilo boljše, če bi prvo
kot prva govornica bila dr. Ručigajeva, ki je v bistvu ima tudi dovolj izkušenj in točno ve, kako je postavljen ta sistem, uvaja tudi novosti. Drugače pa, kar se tiče samega sistema, vemo, da imamo certificiran sistem za enterostomalno terapijo, kjer v bistvu nekako tudi področje rane pokriva v delu. Drugače je pa vzpostavljen sistem izobraževanja prav na tem področju, pa bi res na tem področju dala besedo dr. Ručigajeva, ki vam bo lažje razložila oziroma pravilno povedala, kako potekajo ta izobraževanja, kaj je bilo na novo vzpostavljeno in kaj to doprinese za stroko. Če pa na splošno govorimo o izobraževanju, pa lahko rečemo, da nekateri imajo dovolj znanja, je pa velika pomanjkljivost v znanju, na žalost. Zdaj, kaj je razlog? Tukaj težko rečem. Včasih gre za sredstva, ki so omejena na izobraževanju pri izvajalcih. Včasih gre za področje, ki ni interesno, ni dovolj interesa pri posameznih izvajalcih. Ali pa to prepoznavamo recimo iz strani neizvajalcev, da dejansko sploh ne gre za povezovanje znanja, kajti doprinos, sinergija znanja je povezovanje. In tukaj, če tega ni, potem delamo vsak na svojem področju. In govoriti o timskem delu, pa se ne vprašamo, kaj timsko delo je, se ne povezujemo, in sploh, če nekako opredeljujemo kot negativno delo nekega sodelavca, potem vemo, da v bistvu tudi sami lahko delamo zelo dobro, pa bomo zelo malo naredili. In kot prvo bi se morali zavedati, da podajamo pozitivne informacije. Kaj prepoznamo kot pomanjkljivost, kako bomo skupaj delali, kako bomo sodelovali, kako bomo izboljšali sistem, ne pa samo, kaj kdo ne naredi, kaj ni narejeno, kako ni narejeno in tako naprej. Imamo pa zelo dobre izobraževalne sisteme, pa bi mogoče predala besedo dr. Ručigajevi. Hvala. Če hočemo, da bo naš sistem deloval, mora biti znanje oziroma izobraževanje na vseh nivojih tega zdravstvenega sistema dobro. Zdaj, mogoče bi začela vseeno pri zdravnikih, ker sem zdravnica, trenutno v Sloveniji zaključuje izobraževanje po vzoru subspecializacije iz kroničnih ran, ki je uvedeno preko EMS-a, se pravi Evropske zdravniške zbornice, in tudi tam priznano in certificirano 8 slovenskih zdravnikov. Sama sem to izobraževanje že zaključila in sem tudi vključena kot mednarodni predavatelj izobraževanj, ki jih prirejal tudi v drugih državah. Tako da zdravniška zbornica je seveda pri nas, ker vemo, da ni subspecializacija v Sloveniji oziroma tega inštituta priznala to kot, ne zdravniška zbornica, zdravniško društvo kot posebna znanja v sodelovanju z zdravniško zbornico, in izdelan je tudi že program in pravilnik kroženja za zdravnike, tako da teh prvih 8 zdravnikov, ki sedaj, mislim, da bo do konca leta zaključilo to izobraževanje, to je 2-letno izobraževanje, bo potem lahko učilo in predajalo to znanje naprej, ki bo enako, kot je izobraževanje vseh zdravnikov za kronično rano, ki poteka na nivoju Evropske unije. Kar se tiče medicinskih sester, je s pomočjo nekaterih entuzijastičnih medicinskih sester oziroma zdravstvenih tehnikov tudi so izdelana priporočila za ta neka posebna znanja oziroma lahko bi rekli celo za specializacijo v okviru zdravstvene nege, ki pa trenutno mislim, da bo potrebno pri obeh zbornicah, pa morda še pri kom, vpreči vse sile, ali bo to sprejeto na ta način ali ne. Vsekakor pa mislim, da vsaj na področju kroničnih ran bi mogli pooblastila razširiti, kar se tiče zdravstvene nege. In ko bo
to urejeno, potem lahko govorimo o tem, da bo naš sistem stopil na neko višjo raven. Vsekakor pa mislim, da bi moral denar slediti znanju, se pravi in bolniku, okrog katerega krožimo, predvsem pa znanju. Ker če se nekdo ukvarja z bolnikom, ki ima kronično rano, seveda mora imeti zadostno znanje, da bo ta bolnik pravilno oskrbljen. Ampak ne samo en, ampak celoten tim. Hvala lepa. Gospa Krišelj. Strinjam se z predhodnimi govorci, da je področje kronične rane zelo kompleksno področje in na dodiplomskem študiju za diplomirane medicinske sestre enostavno v kurikulumih ni zadostnih vsebin. Zdravstvena fakulteta Ljubljana ima zdaj nekaj let že izbirni predmet rane, ampak to je v bistvu zgolj to, da se malo spozna. Jesenice tudi ne poznam. Skratka, ampak to je zgolj to pogledno, da pač malo spoznajo to področje, s tem znanjem pa zagotovo ne morejo biti suvereni na oskrbo področja, na področju oskrbe kroničnih ran. Tudi strinjam se z dr. Frangežem, ko je prej rekel, da v bistvu rana je posledica nekega drugega obolenja. Mi ne moramo vsake rane z istim dnom rane zdraviti samo glede na dno rane. Mi moramo vedeti, poznati anamnezo pacienta, moramo vedeti vzrok nastanka te rane, tako da zato potrebujemo res široko znanje. Zdaj, kolikor je meni znano, je v Sloveniji trenutno edino certificirano izobraževanje ravno šola intrastomalne terapije, ki dejansko obsega 320 ur in 1/3 tega je pač področje ran. In tudi v svetu naše kolegice intrastomalne terapevtke, ki imajo v bistvu po istem kurikulumu narejeno izobraževanje, pokrivajo področje kroničnih ran. V svetu se pojavljajo tudi strokovnjakinje, ki se imenujejo tissue viability nurses. To je še malo bolj poglobljeno. Skratka, po zgledu iz tujine smo mi to šolo, so kolegice, predhodnice moje, to šolo pripeljale že leta 1992 v Slovenijo in od takrat v bistvu poteka 30 let. Smo imeli v lanskem letu izobraženih je 149 intrastomalnih terapevtov v Sloveniji, tako da v bistvu to nadaljujemo. Je pa ideja oziroma se pač dogovarjamo, da bi to delovno mesto nekako formalizirali tudi v slovenskem šolskem sistemu in tudi potem plačnem sistemu, tako da se dogovarjamo tudi za specializacijo. Zdaj upamo, da bomo uspešni. Skratka, ta znanja so, je pa res, da pač zaenkrat formalizirano delovno mesto pa še v sistemu še manjka. Bom dal kratek povzetek samo. Prvo je dodiplomsko. Ne vem, kak je srednja zdravstvena šola, kakšen je učni načrt, vendar menim, da neke osnove bi si že morali že na srednji zdravstveni šoli podati. Dodiplomsko, kot je rekla gospa Krišljeva, v bistvu vem, da so kot izbirni predmeti, sam tudi na eni fakulteti sodelujem v tem. Celotno področje, v bistvu, kar je podiplomska intrastomalna šola, ene osnove bi morale biti na zdravstveni fakulteti, pa ne samo na zdravstveni fakulteti, tudi na medicinski fakulteti predavanja. Kar se tiče pa podiplomskega izobraževanja, seveda je tu predvsem prvi vrsti motivacija vseh zdravstvenih delavcev, če se teh srečanj udeležujejo, oziroma v drugi strani delodajalcev, če jim to omogočijo, če so motivirani. Ker se tega tiče, smo pa pri nas precej dobro pokriti. Prvič je intrastomalna šola kot podiplomska, drugič DORS organizira simpozij, kjer so v bistvu podane in osnove, in pa tudi, predvsem DORS se predvsem specializira na osnove, ampak tudi sodobne metode in pa tale simpozij, ki se organizira v Portorožu, kjer se podajajo
Zadnja leta smo uvedli tudi, da se osnove dodaja, so pa bolj sodobni pristopi k zdravljenju rane. Pa tudi ne samo k zdravljenju rane, tudi etiološkim razlogom. Obstaja tudi v sklopu kliničnega centra, v bistvu kot kirurška klinika, obstaja tudi hands-on tečaj za diplomirane sestre o oskrbi rane. Tako da, kar se tiče podiplomskega izobraževanja, ki so dovolj kvalitetna, tudi z strokovnjaki iz tujine so udeleženimi, so pa na izbiro, tako da ni izgovorov. Je pa potrebno urediti, kar se tiče dodiplomskega, pa seveda in na medicinski fakulteti in na zdravstveni fakulteti. Hvala lepa. Zdaj gremo pa na zadnje vprašanje. Danes smo že govorili o pasteh javnega naročanja in o izbiri materialov na podlagi najnižje cene. Kje tu vidite možnost za izboljšavo oziroma kako uvesti na vrednosti temelječo zdravstveno obravnavo na tem področju? Pa začnimo kar z vami, dr. Frangež. Dobro, kar se tiče javnega naročanja, jaz neposredno seveda nisem vpet v to, sem pa vpet, kar se tiče glede tega, kar se tiče glede na pač na mojem kliničnem oddelku, kaj zbiramo. V bistvu mi imamo pač kot neka terciarna osnova eno zelo veliko navado, vsaj jaz se tega držim, kar spoštovani predstavniki hodijo od vse povsod, da vedno je osnovni pogoj prvo, ali je ta recimo proizvod ustreza strokovnim kriterijem. In to je prvo in osnovno pravilo. Potem seveda se vpraša tudi vprašanje glede cene. In če proizvod ustreza strokovnim merilom, pol se lahko naprej pogovarjamo. Pa ne na, kako bi rekli v slovenščini, na osnovi nekaj primerov, a ne. Skratka, tu prevzemam jaz tudi neko odgovornost, da se jaz in tudi kolege seveda in zdravnike in sestre, da se strokovno izobražujejo na tem področju. Je pa ena stvar, kar se tiče, kar smo mi študij delali, ker delamo kar precej študij, ne pa v smislu seveda, ker ne moremo tako obsežno delati oziroma je zelo tehnično oteženo, da delamo tudi cost-benefit študijo, ne. Seveda pa sem seznanjen z tujimi takimi študijami in ne bom imenoval proizvoda in vse tako, kako je. Eno od sodobnih metod zdravljenja kronične rane, seveda pravilno predpogoj, pravilno postavljanje indikacije, ustrezno predznanje, ustrezna motivacija pacienta, kajti vse to je treba upoštevati. Se ena od takšnih metod pri nas, seveda smo jo izvedli, vendar se ni uspelo uveljaviti. Zakaj? Zato, ker je od izvorne države, kjer so bile cost-benefit študije opravljene in so strokovno utemeljene, če po dolgo in počez prebereš jih, je pa ena velika razlika. Cena tega proizvoda za naš trg in cena proizvoda za dotični trg, kjer se je to izvajalo. Konkretno je bilo sicer to v Ameriki, proizvod je tudi v Evropi, mi smo takrat Slovenci celo prvi delali to v Evropi, vendar se v Evropi ni uspelo, cena je enormna. Proizvod je pa preverjeno, vem, ker sem jaz nekaj pacientov naredil, sem imel to, so cene neprimerljive. Ampak to ni bila edina metoda, več takšnih je. To je pa v bistvu, kako naj rečem, vržena kost ostalim prisotnim. Hvala. Gospa Krišelj.
Ja, jaz se pridružujem mnenju, in sicer v Sloveniji smo javni zavodi zavezani pač javnemu naročanju. Sistem je dokaj rigidno postavljen in zelo pogosto plačujemo precej višje stroške za materijale v primerjavi z zasebnimi zavodi, in tukaj pač je res, mislim, da pravi naslov zakonodajalec, da nam omogoči v bistvu bolj po eni strani večji izbor dobaviteljev oziroma ponudnikov, po drugi strani pa tudi, da v bistvu nismo tako, da sama cena proizvoda ni tako močan ponder in da v bistvu lahko tudi bolj večjo težo damo stroškovni učinkovitosti. Ker v bistvu se treba zavedati, da sama cena oskrbe rane ni samo material, ki ga za to uporabimo, in pa čas zdravstvenega delavca. Jaz mislim, da bi morali na to začeti gledati precej širše, in študije, ki so v tujini bile delane na to temo, pač Slovenija ima jih na študiji, nimamo, in tudi jaz ne vidim potrebe, da bi imela vsaka vas svojo študijo. Mislim, da imamo pravico se sklicevati na tuje študije, in če gremo brati tuje študije, oni upoštevajo marsikaj poleg samo cene materijala in dela, in sicer so tukaj stroški podaljšane hospitalizacije, stroški zapletov v smislu infektov, v smislu amputacij. Je prej že tudi dr. Frankeš omenil. Potem tudi nenazadnje lahko se tudi marsikatera rana konča s smrtnim izidom, samo zaradi vzroka rane. Tako da potem tudi tuje študije omenjajo tudi tako imenovane opportunity costs, to zdaj ne vem, če bom čisto posrečeno prevedla, kot stroški priložnosti oziroma stroški zamujenih priložnosti, v smislu ta človek, pri katerem se je razvila rana, zaradi tega je odsoten od dela, mogoče invalid trajni, in to so vse neke zamujene priložnosti, ko bi on lahko družbi pač dal nek, če mu reči profit ali pa pač neko dobrobit družbi, pa jo ne bo, zato ker je pač ostal na invalidskem vozičku ali celo umrl. In to so vse stroški, ki zajemajo precej širšo sliko, kot pa sam ta trenutni akt prevezanike rane. In jaz mislim, da dolgoročno bo treba sliko začeti gledati pač celostno. Na prvo žogo so to višji stroški, zagotovo za zavarovalnico, za državni proračun, ampak dolgoročno je pa to zagotovo cost benefit. Tako da tudi jaz bi si želela, da bi začeli se s pacientom ukvarjati na tej točki, ki je gospod Plesničar omenil, ko dobi pacient diagnozo diabetesa, je treba začeti delati na preventivi. Gospod je od danes v rizični skupini za nastanek diabetičnega stopala, razjeda zaradi pritiska, mogoče še česa, ampak skratka, danes bi se moral zdravstveni sistem začeti ukvarjati z vami. Ne mislim to kot negativno, ampak kot v dobro za vas, da se čez 10 let ne bomo srečevali na oddelkih zaradi nekih posledic. Tako da ja, jaz bi si želela to, da bi se danes začeli z vami ukvarjati v smislu preventive. Zdaj pa še nekaj dodal. Jaz sem samo nekaj. Res je, da smo majhni, ampak izvajamo tudi mi študije. In imamo tudi v bistvu, kar se tiče seveda tudi metodo, ki je v bistvu nekak plod slovenskega dela in raziskav, in je ne uspemo uveljaviti, je bilo v bistvu na zdravstvenem svetu z utemeljitvijo, da konkretne primere govorim, ker niso to v tujini teh študij objavili. V bistvu se pa tujina po nas zgleduje in smo bili prvi. Ne bom omenjal, katera metoda je, ampak je adjuvantna metoda in mogoče to nekje na ministrstvo leti, ker ta zdravstveni svet je vseeno na ministrstvu, tudi nekaj, tudi znotraj stroke, ampak na RSK-jih naprimer je šlo skozi na ministrstvu, na zdravstvenem svetu utemeljeno je bilo s tem, da tega pa niso v tujini objavili. Smo pa mi, pa se na nas obrača, tako da tudi z tega bi dal apel, da se spremeni, ker obstajajo tudi Slovenci, si znamo kaj izmisliti pa uveljavljati. Hvala. Doktor Ručigaj.
Ko so delali na švedskem študiju, sicer že vrsto let nazaj, so ugotovili, da potem, ko so izobrazili time s kronično rano, ki se ukvarjajo z bolniki s kronično rano, da se je zmanjšala, seveda, da so se manjšali stroški oziroma prepolovili, 10 let so spremljali te podatke. To so sicer stari iz 14 milijonov kron švedskih na 7, se pravi za polovico v 10 letih. S tem, da seveda se je zmanjšalo število prevez, zmanjšalo se je čas, ki ga je tisti, ki je rano oskrboval, potreboval za tako prevezo, tudi skupni vsi ostali stroški, predvsem pa, kar je bilo važno, v bistvu se je prevalenca teh kroničnih ran, ki so jih opazovali, zmanjšala. In če vemo, da približno 5% Slovencev ima vensko razjedo, če vemo, da v Evropi je 7 in več procentov bolnikov, ki imajo sladkorno bolezen in s tem tudi razjedo na stopalo rano, oziroma da približno 25% bolnikov v bolnišnicah v Evropi pridobi razjedo zaradi pritiska. Mislim, da lahko veliko naredimo in v tej švedski študiji, ki je samo ena od številnih, ki so jih delali, niso uporabljali najcenejših materialov, ampak takih, ki so seveda prinesli neko korist za bolnika v smislu, glede diagnoze bolnika in kaj glede na samo rano rabi oziroma vse dodatne postopke, in tu moramo veliko narediti. Hvala lepa. Sparvitan. Ja, jaz bi se mogoče malo navezala naprej, zdaj, ko sem glih do besede prišla. Pa povem, v Sloveniji res bilo leta 2022 850 timov patronažnih medicinskih sester, s tem, da, kar je bilo prej govora o dializnih pacijentih, to so v bistvu storitve, ki so posebej plačane izven realizacije in bi po moje ti podatki mogli biti dosegljivi, tako da ti obiski ne bi zajedali v kvoto naših rednih obiskov in rednih timov. Ta nova storitev, ki je uvedena za obračun materialnih stroškov, je storitev, ki je uvedena z varovalko. Pomeni, da se lahko beleži samo na določene obiske, ne na vse obiske, ampak na obiske, pri katerih se pričakuje, da je lahko potrebna tudi preveza rane. Znesek 5000 evrov je postavljen nekje na osnovi izračunov različno velikih zdravstvenih domov, kjer so že v preteklosti patronaže lahko naročevale sodobne obloge na strošek zdravstvenega doma in smo te podatke lahko pridobili. S tem, da je znesek res mogoče zaokrožen navzgor, zato ker se ti lahko zgodi, da pa imaš včasih, ko govorimo o timih patronaže, to pomeni, en tim je ena diplomirana medicinska sestra in se lahko zgodi, da imaš na enem terenskem območju tudi 2 ali 3 pacijente z obširnimi ulkusi, z velikimi ranami, ki res zahtevajo tudi večjo porabo materijala. Ta sredstva bodo nadzirana, stroški sledijo pacijentom, ker pri vsaki obravnavi, ko je opravljena preveza, se natančno tudi opredeli, kakšen strošek je bil sodobna obloga. Teda jaz upam, da bomo v nekem določenem času sploh dobili občutek, a so bila sredstva dovolj visoko postavljena. Če pa so bila previsoko postavljena, pa to pomeni, da bomo dobili nazaj povrnenih zgolj in samo toliko sredstev, kolikor bomo jih mi tudi porabili za sodobno oblogo. Kar pa se tiče pasti javnega naročanja, je bilo danes že res veliko povedanega. Zadeva, ki je v štartu cenejša, je na dolgi rok dražja, bistveno dražja. Z dražjo oblogo so preveze lahko manj pogoste, pacient ima manj bolečine in pa sama rana lahko celi krajši čas. Tako da pri samem razpisu, pri javnih naročanjih je res zelo pomembno, da sodelujejo tudi strokovnjaki z tega področja, ki imajo dovolj znanja, da so razpisi pripravljeni na tak način, da ne pridejo zraven samo najcenejše, mogoče veliko manj kvalitetne obloge, ampak da lahko dobiš tudi boljše obloge. Hvala. Doktor Tičarjeva. Ja, vse pomembno je bilo že povedano, čeprav se pa načeloma tudi svojih dolgoletnih izkušenj v kliničnem okolju strinjam s tem, da cena ni vedno povezana samo z oblogo.
Gre tukaj tudi za vse druge stroške, da ne govorimo o raznih dopolnilih, prevelikih, sicer gnojujočih hranah, ne? Da ne govorimo o stroških dela in vseh ostalih stroških, ki nastajajo ob tem, kot so recimo zdravstvene obravnave, obremenjenost zdravstvenega sistema, pogostnost pregledov, potem pogostnost recimo specialističnih pregledov in tako naprej. V končni fazi je pa zelo pomemben izid in pa doprinos kvaliteti življenja pacienta. Ni nujno, da je najdražja obloga najboljša obloga. Ni nujno, da je najcenejša obloga najboljša obloga. Izid je lahko pri obeh enak. Gre pa za poznavanje, za znanje, interdisciplinarno znanje, ki ga morajo imeti strokovnjaki. In tako kot smo že o tem govorili, ne, da dovolj znanja prinese tudi ustrezne učinke pri zdravljenju in ne samo pri zdravljenju, tudi pri kvaliteti nadaljnjega življenja pacientov. Kompleksnost tega nam pa kaže, da imamo na tem področju, če bi želeli tudi ekonomsko podpreti svoje argumente, kar veliko dela. Hvala lepa. Hvala lepa. Najprej tako ene take čist dve hitri reminiscenci, ne. Namreč zelo radi pomislimo na to, ne, da je Slovenija majhna in tako naprej, ne, ampak kot je spoštovani gospod doktor povedal, ne, to, da smo majhni, ne pomeni, da smo neumni in imamo veliko stvari za pokazati in na veliko stvari smo lahko ponosni, ne. Zdaj seveda s tem ta naša razmišljanja o majhnosti nas pripeljejo do tega, da si rečemo, ok, se pri nas je pač 30.000 ljudi zaposlenih v zdravstvenem sistemu in javna naročanja naj bojo centralizirana, tako bomo prišparili in tako naprej, ne. Jaz bi citiral, seveda je to zelo mamljivo, če vemo, da recimo, kot je doktor Gregorič povedal, ne, medicinski center univerze v Teksasu v Houstonu ima ravno tako 30.000 zaposlenih, ne, ali pa na novo zgrajena bolnišnica kraljice Elizabete v Glasgowu ima tudi 30.000 zaposlenih, ne, in seveda to zgleda na začetku takoj zelo, zelo mamljivo, ne, ampak mislim, da je bilo na današnjem predavanju predzadnjem, ki ga je gospa Ščurek predstavila, ne, dejansko povedala vse, da naročanje po načelu cena minimizacija pravzaprav ne vodi nikamor, ne. Še posebej bilo pa to škodljivo, ne, če bi, tako kot je iz publike bilo rečeno, bilo to v domeni ene par birokratov, ne, ki bi se odločali, kaj narediti, in če pa citiram še doktor Breclja, ne, korupcija bi se razrasla na tak način, da sploh ne bi bilo mogoče verjeti. Tisto, kar je povedala spoštovana gospa iz patronažne službe, ne, je zelo, zelo pomembno. Ampak kaj bi lahko naredili s temi 5.000 evri, ne? To je več ali manj arbitrarno določeno, ne? To je pač ena taka lepa okrogla vsota, ampak tako kot smo prej ugotovili, ne, najboljši izid za paciente je, da pravzaprav teh hran sploh ne dobijo. Se pravi, zatečeno stanje je tako in tako, lahko da ima en tim recimo 5 več ali pa več takih bolnikov, ki imajo obsežne razjede in seveda ti imajo take in take stroške. Ampak, če bi jaz odločil o tem, bi rekel, vsak tim ne dobi 5.000 evrov za to, da nobene razjede ne bo. Če pa do razjede pride, bojo pač iz tega denarja sami nabavljali tiste drage obloge oziroma bojo iz tega denarja sami plačevali preglede pri specialistih in morebitne hospitalizacije, ne. Kar nas pripelje tudi do tega, kar je bilo v predzadnjem predavanju, kar se pri nas skoraj ne sliši, sem pa slišal, da je industrija temu naklonjena, da bi pravzaprav izvajalci, pa recimo tudi pacienti, na primer njihove organizacije, in industrija šli v delitev tveganj. Da bi šli tudi v delitev prihrankov. Kako to izpeljati, je seveda stvar debate.
Veliko načinov že obstaja, to se že počne in to bi se lahko tudi pri nas počelo. Ne? Dobro, pardon, kot sem rekel, nastopam tukaj po načelu Chatham House. Naslednja stvar, ki bi jo rad povedal, je vrednost. Prosim, ne pozabite na vrednost, ker če bomo sprejeli koncept vrednosti, bomo lahko naš sistem zdravstvenega varstva spremenili resnično na bolje. In kot je dr. Cunningham včeraj povedal, nima smisla čakati na ministrstva, oprostite gospod Tičar, nima smisla čakati na NIJZ ali pa na Zavod za zdravstveno zavarovanje. Pač se gre in se naredi, tako kot so naredili na Škotskem. In tista stvar zdaj deluje. Ker pa je tukaj veliko ljudi iz industrije, bi opozoril še na pomen inovacij. Ne? Če govorimo torej o izidih, že implementacija neke inovacije je nek pozitiven rezultat. Ne? Že neka inovacija, seveda moramo to evaluirati, neka inovacija pomeni toliko več, ne? In toliko večjo vrednost za pacienta, kolikor bolj je usklajena z načeli P4 medicine. Še dodatno potencira njeno vrednost pa uporaba podatkov, tako da se delijo, tako da se kombinirajo in tako da se zbirajo. Ne? In tako da jaz upam, da če so tukaj ljudje iz industrije, da se bojo sem pa tja spomnili na to, če so tukaj izvajalci, da se bojo sem pa tja spomnili na to. In pa še enkrat, meni se zdi recimo tisto, kar je bilo včeraj v debati s strani dr. Štotla povedano, je bilo dobesedno pretresljivo. Jaz ne vem, ali se ne preselim na Škotsko ali kaj, zdaj, ko sem dobil novo diagnozo, ampak jaz iskreno upam, da se s gospod Krišelj ne bom več srečal. In, tako, prostite, ampak dejansko bi to povedal. Jaz sem iz zavoda, ne, in recimo, če vsi razmišljamo o metodah plačevanja, novosti v metodah plačevanja so ravno tako pomembne kot tehnološke ali pa kakšne druge novosti. Ne? In kot ste videli, zdaj bi pa citiral našo direktorico, gospod Tatjana Mlakar, ki je na enem svojih predavanj povedala, citirala je Ludvika Wittgensteina. In sicer jezik določa resničnost. Resničnost se pa včasih odraža v jeziku. Mi govorimo še vedno v jeziku 19. stoletja. Še vedno govorimo o pacientih, še vedno govorimo o izvajalcih, še vedno govorimo o različnih ravneh zdravstvenega varstva. Čeprav to postaja popolnoma nepomembno, kar so lepo dokazali na Jesenicah, ne da bi kdorkoli to predpisal. Ne? Torej, namesto, kako bi rekel, o pacientu, bi lahko govorili o soodločevalcu in pa namesto o, recimo, storitvah, ne? Storitve, mislim, več kot 3/4 stvari smo omenjali v zvezi s storitvami. To je nonsens, to je že absurd, ker važen je izid za pacienta. Ne? In namesto o storitvah, recimo, da bi govorili o oportunitetnih stroških, ki veliko več pomenijo, recimo, in za pacienta, in za družbo. Tako, hvala lepa. Na srečo sem imel zadnjo besedo, ampak ni pa nujno, da imam vse prav. Hvala. Hvala. Gremo na vprašanje. Ja, jih je kar veliko, tako da kar začnimo s prvim. Kdaj bodo uporabniki v socialno-varstvenih zavodih dobili pravico do sodobnih oblog strani ZZZS-ja in ne bodo odvisni od odločitev direktorjev, seveda socialno-varstvenih zavodov? Finančni vidik. Jaz sem vam povedal, ne, v zvezi z socialno-varstvenimi zavodi je tukaj pri nas veliko megle. Ne. Zdaj, kako bi rekel, zdaj na pamet iz glave vam ne morem odgovoriti, ne. To, da je zdravljenje nekega pacienta, tako kot je bilo v primeru hiperbarične komore iz Jesenic, da je to odvisno od direktorja, ne pa od strokovnjaka. Mislim, na to se ni še noben spomnil, ampak to enostavno ne gre. No. Mislim, to je pa res nekaj nemogočega. No. Ja, se dogaja povsod, ja, oprostite, imate popolnoma prav, po celem svetu, ne, ampak zakaj bi se to v taki veliki meri dogajalo pri nas, no, če se bi pa lahko v malo manjši. In
No, mislim, to je moje mnenje. Vas pa vljudno prosim, zavod je zelo odprt, zavod deluje dobro, prosim, veliko pritožbi, ampak vendarle, zavod je dobra ustanova in ima ogromno podatkov in lepo prosim, jaz mislim, da naša informacijska služba vam bo z veseljem podala podatke konkretno. Doktor Ručeva, vi ste želela nekaj dodati? Bo, počasi, rabi nekaj trenutkov. Stvari, ki so se do zdaj zgodile v Sloveniji, so se ravno zato, ker nismo čakali nekoga na vrhu, ampak zato, ker so se začele delati. In moram reči, da imamo dosti dobrega v Sloveniji na različnih nivojih, samo povezati se moramo. In jaz mislim, da takšno srečanje, kot je to, je ravno to, da spoznamo drug drugega, da se povežemo in da gremo vsi v neki isti in pravi smeri. Ampak ne vem, zdaj bom grdo rekla, mogoče ne veste, kje živite. V resnici se vse dogaja samo na tem, kaj direktor ima možnost narediti, pa kaj nima možnosti narediti, pa kaj zna. Zelo grdo rečeno, ampak je. Še doktor Tičar. Kar ne ugašati mikrofona, to skrbijo naši tehniki, tako da ne boste v skrbeh potem s prižiganjem. Eno kratko pojasnilo, čeprav mogoče ne boste zadovoljni s tem, ne? Ampak tudi socialni zavodi imajo priznane poleg nege 1, 2 in 3 ter 4, kolikor je upravičena materialne stroške. V delu materialnih stroškov je preveza ran vključena v te stroške. Lahko vam povem samo nekaj, ne se zgražati na tom. Jaz sem delala v socialno-varstvenem zavodu. Naši uporabniki nikoli v življenju niso bili oskrbovani z gazo oziroma s kakšnimi, ne vem kakšnimi, tretjerazrednimi oblogami. Za vse smo uporabljali sodobne obloge, kajti izid zdravljenja za ustrezno podporo, prehransko podporo, za preventivo in tako naprej, je bil cenovno bolj ugoden kot pa zdravljenje po klasičnih metodah. Mi je zelo žal, ampak to je menedžment. In tako kot sem vam rekla, ne sprašvati kaj zakaj. Z znanjem se da marsikaj narediti. In nihče vam ne reče, da nekaj nimate. Treba je poiskati. Mogoče pa malo hujša stvar v tem, da je treba tudi direktorju kdaj kaj dokazati. Stroškovno učinkovitostjo boste lahko dokazali marsikaj. Imate kadra, ki ga nimate veliko in če mu dokažete, koliko časa porabite že tam, boste kar nekaj naredili. Da ne govorimo o samem uporabniku, v kvaliteti življenja in po njegovih aktivnostih. Žal, bom rekla, dobro delo ni pravilno nagrajeno. To je moje sporočilo. In borimo se za to. Zakaj ne delamo tako dobro, da do določenih stvari sploh ne bi prišlo? Zato, ker smo za to nepravilno nagrajeni. Iz svojih lastnih izkušenj vam to govorim. In s tem, ko v bistvu take stvari zagotovimo, imamo tudi večje zadovoljstvo, tako pri uporabnikih, pacientih, če že hočete, kot tudi pri izvajalcih zdravstvene dejavnosti, oskrbe ali karkoli. Hvala lepa. Gospod Plesničar, eno pozitivno sporočilo je za vas. Napisali so, da če se boste srečali z gospo Krišelj, da boste v dobrih rokah. Hvala. Tako. Sicer pa za gospod Tičar je prišlo kar nekaj vprašanj. Gospod Tičar, kdo vse bo sodeloval v skupini za pripravo smernic, stroka ali politika?
Jaz vas sprašujem. Jaz sem v bistvu koordinator delovne skupine. V delovni skupini imam svojo namestnico, ki je tudi strokovnjakinja z področja zdravstvene dejavnosti. Vsi ostali so pa zunanji sodelavci. Ne vem, kaj me sprašujete. Tudi pri smernicah, če pogledate, koliko ljudi je iz Ministrstva za zdravje, jaz ne vem, ali je to politika. Tudi na Ministrstvu za zdravje smo strokovnjaki, lahko rečemo, ne? Vsaj v določenem širšem kontekstu. Tako da v bistvu politike do sprejemanja dokumenta pri strokovnih dokumentih praviloma nikoli ni udeležena, če ste to hoteli slišati. Naprej, v kakšnem času se pričakuje nov dokument za preventivo? Glede na to, da imamo in bomo imeli vedno več oseb v domači negi, nimamo prav veliko časa. Preventive na splošno, če govorimo, ne bo ločenega dokumenta za preventivo, potem smo se narobe razumeli, gre za strateški dokument oskrbe uporabnikov z ranami, inkontinenco in stomami, ki bo vključeval tudi preventivo, to se pravi preprečevanje. Dokument se pripravlja, računamo, da bo skupina pripravila dokument najkasneje v mesecu in pol. To je v bistvu osnutek, ki bo šel v javno razpravo. Kako boste dosegli, da se bodo smernice upoštevale? Vemo, da imamo napisanih že veliko usmeritev, ki ležijo v predalu na papirju. Trenutno smernice za oskrbo ran so objavljene. Vsak izvajalec zdravstvene dejavnosti mora po najboljših svojih močeh delovati strokovno. In tudi menedžment je odgovoren, da opozarja svoje izvajalce, kje so ti dokumenti in jih poskrbi in v zavodih v bistvu te stvari potem tudi izvajajo. Se pogovarjajo, imajo določene postopke določene, kako prideti do tega znanja, kako se usklajujejo, kako najboljše delovati. To je v bistvu dokument, nacionalni dokument. Ne bomo predpisovali, da ga morate uporabljati. Je pa to izhodišče za strokovno delovanje vsakega posameznika, za katerega mora biti odgovoren tudi posameznik, tim in pa vsi skupaj kot država. Gre za etično in moralno delo. In mislim, da se ne moramo o tem pogovarjati, o neki prisili, kdo nas bo prisilil, da bomo delali strokovno, da bomo delali po smernicah, ki jih pripravi stroka skupaj, ne, na nacionalnem nivoju, da v bistvu taka vprašanja res niso na mestu. Tudi naslednje je bilo cilj, da smernicami spremenimo njihovo miselnost, kako se bo to doseglo, ker vemo, da trenutno v praksi tega ne dosegamo, izgovor pa je vedno v stroških. Tako kot sem že rekla, ne, niso vedno stroški. Stroški so običajno pokazatelj, tisti trenutek na dolgi rok, so pa stroški pogosto drugačni. A lahko jaz sem tukaj skočim? Seveda. Moram reči, da živim v praksi in delam v praksi in če ne bo znanju sledil denar oziroma denarju znanja ne bomo naredili nič. In vemo, da pač ljudje smo takšni, kot smo, zbiramo neko najlažjo pot in če hočemo, da bodo smernice zaživele, mislim, da bi mogel iti denar tja, kjer bo znanje. Edino tako, to bi bila, mislim, da mora biti tista prisila, ki bo potem potisnila vse skupaj neko pravo smer. Drugače nismo naredili nič, ker vemo, da bi vsakrat denar dobil, kaj bo pa z njim delal, si pa pol vsak malo po svoje predstavlja, kako bo šlo. Hvala lepa. Potem prosijo za definicijo en tim, ena patronažna sestra ali patronažni tim v enem zdravstvenem domu. Kako je bila izračunana vrednost porabe oblog v višini 1,5 milijona evrov? Jaz bom pojasnila prvi del vprašanja. En tim je ena diplomirana medicinska sestra na enem terenskem območju, ki pokriva približno 2200 do 2500 prebivalcev. Na ta en tim je možnost na letni ravni do 5000 evrov sredstev za sodobne obloge.
To je čist različno, zato ker smo zdaj v zadnjih 2-3 letih so se timi povečevali na račun različnih centrov. Centrov za duševno zdravje smo dobili dodatne time patronaže, zato da so patronažne medicinske sestre stimulirane tudi k opravljanju preventivnih obravnav, zato da bi lahko opravljale tudi preventivne obravnave pri kroničnih pacijentih, se pravi ne samo teh, ki imajo rano, ampak tudi z psihiatričnimi diagnozami in še kaj ostalega. Teda zato so ti timi naraščali in nekje je zdaj razlika, ni po celi Sloveniji enako, ker niso vsi zdravstveni domovi bili sposobni zaradi zagotovitve kadra organizirati teh centrov, da tam, kjer so centri za duševno zdravje odraslih in pa otrok in mladostnikov, so bili tudi timi patronažne službe povečani in tam je potem manjše število prebivalcev in posledično se tudi vidi, da na teh območjih narašča delež izvedene preventive. Na območjih, kjer pa je število prebivalcev 2500 ali pa tudi 2800 na eno patronažno medicinske sestre, tam so pretežno kurativne obravnave, zato ker enostavno zmanjša časa za preventivo. To pa seveda me je takoj spodbudilo, da bi vas še enkrat spomnil na predavanje dr. Cunninghama iz Dundija. Namreč predstavo je tudi, čeprav je šlo to tako mimo, en nov način plačevanja sistema zdravstvenega varstva, ki se mu reče population management. Namreč gre za to, da se pač omeji ali demografsko ali geografsko neko območje, kjer se skrbi z neko določeno vsoto, ki se določi, seveda je to fleksibilno in stvar evalvacije vsakoletne, ki se določi za to, da je tistemu prebivalstvu na nek način, če povem na hitro, čim bolje. In da je to opravljeno na čim bolj učinkovit način, oziroma da gre za čim boljše izide ob čim manjših stroških. Tista enačba, ki smo jo že večkrat ponovili. To pa seveda, če hočemo vse to doseči, da so izidi resnično optimalni, oziroma da je vrednost, ker to je bila enačba vrednosti, čim večja, je pa treba sodelovati. Je pa treba recimo resnično angažirati s pomočjo integracije vse tisto, kar počnejo zdravniki, patronažne sestre, pa kar počnejo tudi socialne službe in če hočete tudi policija. In seveda rezultati ne pridejo takoj, ampak recimo, zdaj pa se bom tako, kako bi rekel, sicer lastna hvala se podmizovala, ampak jaz sem to na nek način predstavil, kako bi lahko to izgledalo v Sloveniji. Kot veste, imamo v Sloveniji odličen sistem zdravstvenih domov, ki jih je 63, od katerih vsak pokriva določeno geografsko področje in pokriva, rečemo, nekako 20 do 50 tisoč ljudi. In to bi se lahko pač naredilo tako, da bi se za neko področje vsa sredstva usmerilo v zdravstvene domove, ki bi celotno populacijo obvladovali z population managementom, tam, kjer gre, bi pa seveda ustvarjali bundled payment scheme, ki bi zdravile posamezne skupine bolnikov. To bi seveda pomenilo, da bi se zadeva centralizirala na tak način, da bi recimo bolnišnice zaračunavale svoje storitve, če smo že pri tem, zdravstvenim domovom, vsaj delno, ne v kompletu, in da bi s tem nekako še bolj usmerili v preventivno delovanje. Podobno, kot sem predlagal za gospo, da bi vi dobili 5000 evrov, rečemo kar tako, ampak zato, da je čim manj ljudi bolnih, da čim manj ljudi dobi recimo te kronične razjede. Prosim, predavanje dr. Cunninghama je bilo izjemno zanimivo, in noter je bilo polno enih takih namigov, ki jih je marsikdo spregledal, ampak predstavljajo prakso v Veliki Britaniji, ki seveda ima zdravstveni sistem, ki se je še bolj sesul, kot se je naš, ki je še v večjih težavah, kot je naš, ampak vendarle to ne pomeni, da je treba doseči eno intelektualno paralizo ali pa uživati v intelektualni lerobi. Hvala, ker sam eno besedo. V bistvu, zdaj si en tak ping-pong igramo to danes, teh 5000 evrih. Nekaj se moramo zavedati. Ti naši pacijenti s kronično rano, to niso pacijenti, kjer patronažna služba slabo dela in ti pacijenti zaradi tega predelajo rano. Ti pacijenti so pacijenti z poškodbami zaradi pritiska, ki pridejo iz bolnišnic. Ti
Ti pacijenti so mogoče 10 let doma, nepokretni, na negovalnih posteljah, pa jih svojci super oskrbujejo, pa patronažna sestra mogoče opravi enkrat ali pa dvakrat na leto preventivni obisk takega pacijenta, potem pa se pacient sistemsko sesuje, pride neki dogodek, je hospitaliziran, 3-4 tedne v bolnišnici, pride domov in potem imamo dela pol leta ali pa 9 mesecev, da te rane saniramo. Potem je druga vrsta pacijentov, ki pridejo k nam. To so pacijenti, tako ste gospod vi. Včeraj odkrita sladkorna bolezen. Vi ste zdravstveno ozaveščen in vi boste verjetno to svojo sladkorno bolezen sploh potem, kar predvidevam, čeprav me včeraj ni bilo, ste verjetno slišali, to svojo bolezen vzeli zelo resno. Drugače pa sladkorna bolezen, jaz vedno svojim pacijentom rečem, to je tihi ubijalec. Ko bo vam se enkrat pokazala na način, da jo vi vidite, od takrat naprej ne boste mogli več nobene preventive izvajati. Ko pride pri sladkornemu bolniku enkrat do rane na palcu na nogi, to ni kriva patronažna medicinska sestra, ne izbrani zdravnik, najverjetneje tudi ne referenčna medicinska sestra, ker sem prepričana, da je temu pacijentu vsaj 10-krat razložila, kaj se bo zgodilo, ampak ko je do tega prišlo, bi pa pacijent imel vse usluge zdravstvenega sistema. In če to pomeni, da bom jaz mogla sredstva 5000 evrov rajš v preventivo dajati, kakor za tega pacijenta, potem pa dajmo temu pacijentu lepo razložiti. Oprostite, gospod, vi ste v življenju tako in tako se razvajali, niste bili previdni pri prehrani, niste bili telesno aktivni in od danes naprej boste stroške zdravljenja krili sami. Jaz bom pa teh 5000 evrov porabila za tega pacijenta, ko si je sam predelal rano, ali pa za tega, ko so mu v bolnici rano predelali. Nisem jaz kriva za te rane. To je bilo precej zlobno povedano, ker gospa je nažalost preslišala, da sem povedal v tistem, kar sem prej povedal, zatečeno stanje. Ja, pa ni hec, toliko. Recimo, če imamo smernice za kronično rano, recimo, da se to lahko posebej en bundle oziroma en svežen storitev lahko oblikuje. Gre pa za preventivo, da, kako bi rekel, ta denar, ki je arbitrarno določen za sodobne obloge, pravzaprav dobili za nekaj, da tega sploh ne bi rabili. Zdaj, jaz pa razumem vašo stisko, vi dobivate take, ki so sami sebe zanemarili, ki so prišli iz bolnice zanemarjeni in, kako bi rekel, jaz vam predlagam, da na nek način se temu uprete, poveste, kako in kaj. Recimo, tisto, kar pa je rekla doktorica Tičar, pa po svoje tudi drži. Zdaj pa, kot vidim, aplavza je bilo kar precej, kar je gospa povedala, zdaj sem pa jaz tako at a loss, kot bi se reklo. Zdaj pa, recimo, kaj bi bilo pa boljše, recimo, od tega, ali pa kaj je bolj sprejemljivo. Se pravi, ok, zatečeno stanje je tako, kot je, se pravi to, recimo, da moramo najti eno rešitev, da bojo ti ljudje, ki imajo diagnozo postavljeno, dobili tudi ustrezno zdravljenje, ampak tisti, ki imamo samo sladkorno bolezen, nimamo pa še ulkusov, čeprav bojo prišli, kot ste rekli, kaj pa jaz, čakam ulkus ali kaj? Tako sicer vprašanje še veliko, ampak žal je časa zmanjkalo. Tako da predlagam najprej, da čestitamo in se zahvalimo z aplavzom našim sogovornikom in odlični moderatorki okrogle mize, Meliti Grumerec. Kar nadaljujte z aplavzom, tako da bodo prav vsi deležni tega. Sicer pa lahko izkoristijo, mogoče za kakšno vprašanje še med kosilom. Ali pa naslednjič, bo še priložnosti. Sicer pa se zahvaljujemo tudi vam, spoštovano občinstvo, da ste se odzvali na naše vabilo. Eni ste bili že včeraj z nami, eni danes. Skratka, hvaležni smo slehernemu udeležencu, ki je tudi svojo prisotnostjo, po vprašanji, pa mogoče še kakšnim uvidom tudi prinesel še tisti
dodatek letošnjemu forumu. Hvala lepa celotni ekipi, tudi Žanu in Primožu, pa naši prevajalki, Mojci. Hvala enkratni naši Poloni in ekipi Netek Slovenija. Ja, najboljše se ponavadi na koncu omeni za to. In kot že rečeno, res, sedaj ste vabljeni na kosilo, da skupaj najprej nekaj dobrega pojemo, tako da malo razvajamo naše brbončice, vsekakor pa vabljeni, da ostanete potem še naprej v naši družbi, tako da še malo pomrežimo, pokramljamo, se malo pogovorimo. Še enkrat hvala lepa vsem, prijeten preostanek dneva in tako kot sem že včeraj zaželela vsem, veliko zdravja in uspehov.